Lep pozdrav, sem Matej in predstavil vam bom nov set elektronskih bobnov proizvajalca Nux in sicer model DM7. Zakaj sploh izbrati elektronski set bobnov pred akustičnim? Če imate doma težave s prostorom, so elektronski seti ponavadi manjši, lažje zložljivi, pa tudi lažje prenosljivi. Če imate težave s sosedi, klopite slušalke in problem je rešen. Elektronski seti pa tudi ponujajo dosti več zvokov, kot jih nudijo navadni oziroma klasični akustični seti. Poleg masivnejše konstrukcije nudi model DM7 tudi čisto prenovljene oziroma nove pede. Ti so nastali v sodelovanju s proizvajalcem OpenRemo in so mrežasti pedi. Mrežasti pedi so ponavadi redkost na elektronskih setih tega cenovnega razreda. So občutljivi na dinamiko in nastavljivi, tako kot opne na pravih akustičnih bobnih. V kompletu dobite vse, kar potrebujete za igranje. Snare, bas, 3 tome, hi-hat, 2 crash chineli in ride. Poleg dobite tudi bas pedalo, kar je zopet redkost za elektronske sete tega cenovnega razreda. Modul na modelu DM7 je nov in ponuja 30 samplov različnih akustičnih setov, tokal in pa elektronskih zvokov. Ti zvoki so pogrupirani v 8 skupin, pop, rock, metal, jazz, percussion in elektronik. Vsaka od teh skupin ima še 8 različic. Če vam kakšen določen zvok ni všeč, ga lahko seveda spremenite. Modul ponuja tudi 3 efekte, reverb, overdrive in kompresor. Za lažjo vadbo ima vgrajen tudi metronom in pa nekaj prednastavljenih vaj, ki jih najdemo v meniju Coach. Ponuja tudi možnost povezave preko Bluetootha, telefonom ali računalnikom, tako da lahko v bistvu zaigramo skupaj s svojim najljubšim bendom ali svojimi najljubšimi komadi. Izdelek lahko podrobneje pogledate tudi na spletni strani www.musicmax.se.